Pozdravljeni, danes bomo tapkali za vitalno zdravje. Pa začnimo! Tapkanje je odličen način za sproščanje stresa in ker je 90% bolezni nastaja stresa, bo tapkanje zelo pomagalo. Pa začnimo! Popolnoma prevzemam odgovornost za svoje bitje. Izbiram, da se počutim odlično. Popolnoma se ljubim in sprejemam. Izbiram, da sem res vitalno zdrava. Res se ljubim in se sprejemam. Izbiram, da se počutim izjemno dobro. Izbiram, da se počutim fizično izjemno dobro. Vitalno in bitje in moje zdravje sta moja pravica od rojstva. Nekaj teh stvari sem pustila stran in zdaj opuščam vse to. Izbiram, da se počutim izjemno dobro, globoko in popolnoma. Se ljubim, sprejemam in spoštujem. In vse druge, ki so mogoče prispevali k tej fizični bolezni. Izbiram, da se počutim res dobro. Izbiram, da se počutim odlično. Izbiram vitalno zdravje za mene. V vsakem koščku mojega telesa. Zaslužim si, da se počutim dobro. In počiščujem vse razloge v zvezi tem. Počiščujem vse razloge, zakaj se ne bi počutila odlično. Bilo je rečeno, da do meje, v katere se ne počutim dobro, da do meje, v katere več ne se ne počutim zdravo, je samo meja, do katere se upiram temu. Zato zdaj počiščujem ta upor. Očiščujem vsa ta upor do mojega zdravja in dobrobiti. Počiščujem vse simptome fizičnega nezdravja. Odpuščam vse bolečine. In opuščam vso nelagodje. Opuščam vse to nelagodje. Zdaj to čisto opuščam. Čisto opuščam vse to nelagodje. Opuščam ga iz vsake celice, iz vsakega tkiva mojega telesa. Odpuščam tudi na celični ravni. Odpuščam stare celice iz svojega telesa. In gradim močnejše, bolj zdrave celice. In dopuščam telesu, da raste v močnejšo in bolj zdravo. Dovoljujem svojemu telesu, da naredi, kar mora narediti. In tudi ve, kako kaj narediti. Da je močnejše in bolj zdravo. In tudi sebi dovoljujem, da sem močnejša in bolj zdravo. Opuščam vso bolečino. Opuščam vse razloge za bolečino. Opuščam vse razloge za nelagodje. So kakšni razlogi, zakaj se ne želim počuti dobro?
Ali mi daje to sočutje? Ali mi daje ta možnost, da se izmaknem kakšni dolžnosti? Ali so kakšni prostori, dogodki, kam nočem želiti? Ali neke stvari, ki jih ne želim početi? In želim samo potrdilo zdravnika, da lahko grem uradno stran od tega. Sebi dovoljujem, da to izvem. Ampak imam izbiro vedeti. Ne rabim biti bolana. Zdaj opuščam vsako potrebo, da sem bolana. Zdaj opuščam vse strahove, da sem bolana. Vsi ti strahovi, da bom mogoče v prihodnosti zbolela. Jaz se zdaj odločam, da sem počutila odlično in zdravo. Pričakujem, da sem počutila zdravo in dobro. Imam zelo močen imunski sistem. In postaja še močnejši in močnejši ves čas. Dopuščam svojemu imunskemu sistemu, da se še bolj okrepi. Dovoljujem sebi vitalno zdravje. In opuščam vse razloge in blokade. In opuščam vse dvome, nelagodje, ki še ostaja. Sebi dovoljujem, da se počutim odlično, res dobro. V duhu, telesu in umu. Globoko vdihnimo. Izberite, da se boste počutili res dobro. Zaslužite si vitalno zdravje in spite kozarec vode. Hvala.